Žena, nočem se bahati, vendar moraš mi priznati, da učen sem in poznam, skoraj kakor njih župan. Da učenci pozabili so ljudje in te pustili, da pod lipo zdaj sediš in napravdarje prežiš. Jaz po šolah nisem hodil, sem drugod po svetu blodil. Vendar je govor moj pretkan, kot bi v šoli bil vsak dan. Ljubi mož, ja, kaj se ti blede, tudi nama trda prede. Vsak dan bolje prazna miza, deželi pa svetovna kriza. Od lakote umirava in sline le požirava. In obleke, kakšne so, vse oguljeno, slabo, vse zmečkano, vse grdo. In za nove od biriča ni božjaka, ni beliča. Rad prinesem ti blaga, lepega, volnenega, lepe rdeče ogrinjače in še sebi nove hlače. Jezik bom nabrusil, pri suknarju bom poslusil. Pomagaj nam, Marija, to bo zopet goljufija. Sveti Bog, jaz da sleparim, jaz le zvitov se preudarim, jaz sem vendar poštenjak. Zdi se, da precej lahak. Ali mi ne boš priznal, s čim bi rad ga pretental? Moja vest me zdaj preizkuša. Malči, ljuba duša, znana je po celi fari. Da sem dober advokat. Advokat, ki le slepari. Žena, molči že enkrat. Žena, kupil bom blaga, da dovolj bo za oba. Kje boš pa dobil denar? Tebi to ni prav nič mar. Ali bo dovolj 3 vatle zate in še zame 4? Pa ti noriš na vsake kvatre. Le nikar se ne še piri. Mislim, da bo to slab kup. Ja, kdo ti bo pa dal na up? Vzamem sivo naj zeleno, rdeče, modro ali rumeno. Kupil bom, kar bom dobil. Glej, da se ne boš napil. Vem, da v krčmo boš zavil. Ja, ves denar bom tam zapil. Pomagajte vsi svetniki, mi v tej stiski preveliki. Pomagaj, ljubi Bog, da ga vženem v kozji rok. Bog daj dobro. Tudi vam, kaj vas je privedlo k nam? Verjemite mi, ves čas mislil sem samo na vas. Ali zdravi ste in čili? Hvala. Boste kaj kupili? In kako gre trgovina? Mučimo se kot živina. To je težko pravilo, vendar pa še gre za silo. Tu prodaja moj oče. In še sin zdaj. Kaj se hoče? Vaš oče, znanec moj, Bog mu večni daj pokoj. Dolgo sva se že poznala, mnogo sva premodrovala. Bil je mož, da takih malo. Razumel je dobro šalo, bil je stara korenina. Nikdar se ni branil vina. Bil je pameten, pošten, znal postreči je bil. In kako je cenil delo, vsega v časti je bilo. In če gledam tukaj vas, ste podobni mu na las. Čelo, usta in lasje, nos, ušesa in zobje in dovršena ta postava, ki krasijo taka glava. Prosim, sedite, gospod. Nikdar zabil nisi rod.
Nosil je odprto dlan. Zdaj leži že pokopan. Prosim, sedite, gospod. Ne pojdite še od tot. Kaj pa vaša ljuba teta, ljuba mi Elizabeta? Tu ste menda se zmotili. Njo za Urško so krstili. Kje pa Urška zdaj živi? V črnem grobu že leži. Bila je lepotica, nedosežna krasotica. Dičil jo je vitek stas in nebeško mil obraz. Vi se motite, gospod. Bila je kot ogromen sod in na nosu bradavica. Lepa je imela lica, njena dolga črna kita. Rdeče lase imela, ni bila jih nič vesela. Včasih sem jo srčno ljubil, radi nje vso pamet zgubil. Kar bilo je minilo, več ne bo se povrnilo. To bili so zlati časi. V mesto trgo in na vasi so bili le poštenjaki, stare grče, korenjaki. In med njimi najbolj znam, od vsakogar spoštovan, bil je vaš pokojni oče. Pa naj reče kdo, kar hoče. Ubogaj me rad dajo, nič obresti ni imel. Vsi so radi mu plačali, ki pri njem so kupovali. Takrat ni bilo še kraje, vsak je hitro plačal raje. Sukno je iz dobre volne, roke so mi ga krpolne. Dale so ga moje ovce. Da zasluži dobre novce. Imenitno to blago, nisem mislil na kopčijo, a te barve me slepijo. Res je to prelepa slika, to blago preveč me mika. 20 zlatnikov mi spravljenih doma leži, da bo za najhujšo silo, če bi kaj se pripetilo. Vendar močno se mi zdi, da k suknarju bodo šli. Treba mi oblike ni, dosti jih doma leži. Vendar pa me to blago vabi mika premočno. Kako vam rad postrežem. Koliko vam naj odrežem? 7 vatlov, se mi zdi, zame 4, za njo 3, 7 vatlov. Nič za to, če jih morda 8 bo. Lepo stanek tu imam in poceni vam ga dam. Cena nič me ne skrbi. Ves ostanek dajte mi. Ali bi izmerila? Saj poštena sva oba. 8 vatlov, 2 zlatnika. Denar zamenja bo lastnika. Mošnja mi doma leži. Kaj, ko bi vi z mano šli? Ne utegnjam uprstite. Drugič, če tako želite. Kako mi je hudo, če vas k meni res ne bo. Čašo vina bi izpila in lepo se pomenila. Rad bi koji denar dobil. Ne predolgo se mudil. Če ljudi še ne poznam, ne rad na kredo dam. Saj to vendar ni na kredo. Dajte mi ga na besedo. Plačal bom takoj doma. Dal vam bom zlatnika 2. Ali so to mačje solze? Ta suknar pa dobro molze. Vabim vas še na kosilo. Tam je dače bo obilo. Žena nam bo spekla gosko. Jedli bomo prav gosposko. Očarljivo govorite. Pridem, če tako želite. Le blago bom še zavil in vam naglo bom sledil. Da bi nesli vi blago, to za vas je pretežko. Preuslužni bi bili. Jaz bom nesel in ne vi. Bolje bo, da nesem jaz. Škoda za vas, dragi čas. Ne, kar brez skrbi. Meni se domov mudi, da bo žena zakurila, tolsto gosko skubila. Jaz bom skočil v hlet po vino, se bo jelo, pilo fino. In pripravite denar, vina mi je malo mar. Sveti Bog,
ne boste pili. S tem me boste užalili. Ni bilo očeta sram. Mnogokrat zavil je k nam. Z nami je obedoval in pri vinu modroval. Toda vi ste zdaj bogati. Nočete nas več poznati. Motite se, dragi moji, z vami pojdem zdaj takoj Jaz hitim naprej, suknar. in pripravite denar. Dobro sem ga ociganil, imenitno ga ukanil in za lepo to blago videl Ficka mož ne bo. Dobro sem ga goljufal, imenitno pretental. Mož ni vajen kupovanja, se o cenah mu ne sanja. 8 vatlov, kaj pa še, sej komaj 7 je. Dobra je bila kupčija, zdaj pa bo še požrtija. On mi lepo je nasedel, jaz se bom pri njem najedel, bom pa bil denar in vino in še maslo perutnino. Zdaj sem ga pa le dobil. Daj, ugani, kje sem bil. V krčmi si se ga nalil. Nak, v krčmi nisem bil. Ljuba žena, te ni sram, če bi kdo prišel zdaj k nam in te videl v tej obleki, revni, zdrgnjeni preobleki. Ja, pa kaj se spravljaš ti na mene? Zbijaš šale iz svoje žene? Kaj bi slabe volje bil? Ali si denar dobil? Ne, denarja nimam, žena. Le obleka bo poštena. Rička, ja kaj je to? Ja s čim si kupil to blago? Ali pravdu si dobil? Koga za denar privil? Ko sem v trgovino šel, nisem Ficka v žepu imel. Pa ti za nobeno nisi rabo. Kdo pa plačeval za tabo? Plačano je, ljuba ženka, pa čeprav sem bil brez cvenka. Prodajalec, mož razumen, kupec tudi ni neumen. Ti nočuješ se iz mene, iz zakonske svoje žene. Torej si na kredo vzel. Kje le pamet si imel? Kje bova denar dobila, ko prišel po čas plačila? Vse odnesel bo biriči. Oj, nama ne ostane nič. Žena, nisem vzel na kredo, na pošteno le besedo. Kdo ti je pa dal na up? Bil je imeniten kup. Ni bilo mi treba v mesto. Skočil sem kar tja čez cesto in suknarja sem obral. Le kako da ti je dal? Dal mi je kar na besedo. Nisva mislila na kredo. Dobri mož se je uštel. Res bo le besedo imel. Kaj si le suknarju rekel, da si mu blago izvlekel? Prijazno sem govoril. Kot dekletu sem mu dvoril. Na vse kriplje sem lagal in se mu prilizoval. Trobezljal sem o družini, o njegovi rodovini, oče, da je bil junak in da sin mu je enak. Nisem starega poznal in debelo sem lagal. Rekel sem, poštenje gine, zmeraj večje so tatvine. Kako je to grdo! In med tem sem vzel blago. Pretental si ga z laganjem in z jezičnim svojim znanjem. Kramar se pač ne smeji in ta kupčija ga jezi. In kaj če pride, da blago bi vzel? Prav gotovo bo prišel. Na obed sem ga povabil in na to ne bo pozabil. Še tako sem mu povedal, da je kar debelo bilo. Žena vam bo spekla gosko. Jedli bomo prav gosposko. Spekla gosko.
Prav si rekel. Rekel sem, da jo boš spekla, naj denar ga ne skrbi, ki ga še nič videl ni. Ljubi mož, ja, kaj naj storiva, da se ga lepo znebiva? Draga, ljuba, moja žena, zdaj bodiva premetena. Najprej skriva to blago, da ga videl mož ne bo. Ne. V posteljo zdaj ležem jaz. Ti pa krinži svoj obraz od bojazni in strahu in ko pride, recimo, tiho, mož že spi, že 6 tednov mi leži. Prazne marnje bo zavpil, pravkar je pri meni bil. Tiho, reci ti, da se revček ne zbudi, škodovati mu utegne, da na oni svet pobegne. Žena, ti se dobro cmeri za 2 milijoni. Jaz bom pod odejo stokal, da se še bo kramar zjokal. Kar bom zmogla, bom storila. Da bi se le izvila. Žena, to ti moram reči. Vse bo šlo lepo po sreči. Joj, kako se že bojim, ja. Kaj naj sama zdaj storim? Le nikar ne blebetaj, zdaj prične se direndaj. Dobra je bila kupčija, zdaj pa čaka me gostija. Baš bom doktorju zavil, tam se z gosko bom mastil. In še dušo bom privezal, za denar ga bom podrezal. Vse bo šlo iz tuje krošnje, jaz ne bom odvezal mošnje. Odpri, doktor, ti jezični. Je že to so knar petične? Da bi vas 300 kosmatih, kaj razbijate po vratih? Dober dan, ženin gospa. Tiho. Ali je vaš mož doma? Tiho. Pa zakaj? Božji čas, umavknite, prosim vas. Vi ste doktorjeva žena? Jaz in druga prav nobena. Prosim vas, učite že, ja, kaj se brigate za me? Ne jezite se, gospa. Ali je vaš mož doma? Kje pa vendar se mu vi? Revčak v postelji leži. Že 3 mesece trpi in bolečinah tam ječi. Vse noči ni imelo stoka, dor ga sliši, bridko joka. Nekdaj cvetel je kot roža, zdaj ga je le kost in koža. So lasje mu osiveli, nekdaj črni, zdaj so beli. Od mrzlicega stresa, kmalu pomačem ne pesa. Saj to vendar ni mogoče. Jezik vam že spet tropoče. Prosim vas, gospod, molčite, da ubožka ne zbudite. Pravkar je še bil pri meni. Kako ste prisvojeni? In zakaj tako ste vpili? Zdaj ste mi ga pa prebudili. Apotekar, vi ste tu? Jaz sem moker od potu. Strašno glava me boli, pred očmi se mi vrti in po črevih mi zavija, grize, ščiplje me in zvija. In ko spil sem malo kropka, stisnil sem 2 kozja popka. 8 dni sem že zaprt, kmalu me bo vzela smrt. Kaj mi apotekar mar? Rad imel bi svoj denar? Kaj ne vidite sami, da ubogi mož mori? Tiho, prosim vas, nikam tako na glas. Spet zasmal je mučenik in že kmalu bo svetnik. Prosim vas, gospod, mirujte in nas več ne nadlegujte. Ja, kaj že ne mislite oditi? Moram prej denar dobiti. Vi? Denar? Zakaj pa to? Draga moja, za blago. Za blago? Kaj pa čenčate? Ali me za norca imate?
Plačete mi 2 zlatnika ali pojdem po sodnika. Ko je Mežnar dan zvonil, je vaš mož pri meni bil. Ko z blaga pograbil je in odnesel je pete. To lahko prisežem vam. Kramar, a vas ni sram? Le kako naj ta beži, če že 3 mesece leži? Verjemite mi, gospa, je balo mi blaga. Vas molčite mi, da se preveč ne zbudi. Kako me v prsih bode. Žena, daj mi malo vode in zamenjaj mi blazino. Daj mi svežo posteljnino. O, pa si le spregovoril. Zdaj ga bom za denar privil. Žena, okno vrš zapri in odženi te ljudi. Če ne vidiš teh pošasti, ki nas hočejo okrasti. Skačejo okoli mene črne, plave in zelene. Svetijo se jim oči, jezik jim iz ust visi. Kaj pa ta rdeči vrag? Ta je pa vseh spakov spak. Glej, kako z ušesi miga. Čuj, kako peklinsko riga. Že rogovi mu rasto. Joj, mene, kaj s mano bo? Ciper, coper, kozji mlek, 3 za noge, 3 za rep. Siroma, kako trpi. Pa res grdo nori. Ljubi Bože, le miruj, se preveč ne premetuj. Po obrazu je kosmat, zgini že prekleti škrat. Žena brž grdo bo to pada izžegnano vodo. Kako je revež jezen. Hitro je prišla bolezen. Danes je še čisto zdrav, tam pri meni kupoval. Kaj ne vidite sami? Poglejte, kako trpi. Zjutraj je pred mano stal. Za blago me je obral. Ali niste goske spekli? Kaj morite? Ja. Kaj ste rekli? 8 dni ni šel na stran, pa ne mu še gosko dam. Vi se smejete nam v sili, mar bi radi norce brili. Kramar, to ne gre. Šalite se kje drugje. Nikar se ne jezite. Vse blago je, verjemite. Ali se mi je sanjalo? Ne, se zove celo balo. To res čudno se mi zdi. Zdaj na smrt bolan leži in zaston si belim glavo. Kaj je krivo, kaj je pravo. Tu ima pa prav zares zlodej svoje kremplje vmes. Je odšel? Sukni odšel je. Vidiš, da za manj prišel je. Ta ima zdaj buči zmedo, ker prodal je na besedo. Puli zadnje sila se. Zgodba v glavo mu ne gre. Joj, molči še, da se ne vrne in se sreča ne obrne. Zdaj iz postelje bom šel, čudežno sem ozdravel. Brez denarja je skopil, naj le kavne požeru. To bila je dobra šala, sva goljufana. Sprejela Božja, kaj ne vidite? Se zavrta, ne sprejite. Zlačete mi 2 zlatnika ali pojdem po sodnika. Mate Božja, ja, spet ste tu. Ali še ne bo miru? Jaz? Pa da sem se smejala, ja, to je pa res prekruta šala. Revežu se je smešalo, časa malo je ostalo. Dolgo več ne bo živel, kmalu bo v nebesa šel. Zdaj mi je dovolj te mulke. Žena, prvi spomite ščurke. Vi me vlečete za nos. Žena, sam ne vodim kost. Mačko si bo sposodila, da bo ščurke polovila. Naša mačka mlademela, enkrat 4, enkrat 5. Prišel je sosedov maček in požar je vseh 10. Maček je učen na vrt, daj pripravi se na smrt. Zdaj mi je dovolj te mulke. Ali sem zašel med Turke? Plačate mi 2 zlatnika ali pojdem po sodnika. Pa kaj ne vidite sami? Mož, kar nekaj, zdaj mož. Zdi se mi preveč, kaj mat, da bi norcu bil enak. On mi je blago odvlekel, bil sem jezen in sem rekel. Kupte, naj slabo, dam pocejni,
Mej drago, Se ta bedak spakuje, mar se meni posmehuje. Tene, strica v rednici živi in zato tako govori. kuk je lepa ta posoda, ki se hrani s aroma. Se to je tisti grad, ki je poln krivljenskih bob. Verjel sem tej prismodi, ki zdaj spodnjih gata hodi. Na pečenko me je vabil. Vicka, nisem te pozabil. Ja, na Gorenskem je živel in tamkaj je dekle imel. Jaz sem se že pozabila, od srca mu oprostila. Ti vošem dober večer, pa je eno prav lepo ščir, ki bo znala vratno poslat, pa fant odgovor dati. Brat imel bi svoje novce, kaj za sto naredim naj ovce. Na planicah ovce pa so, lepo žvižgo, lepo pel. So me da klun narode mela, ko sem tak tolste ovce imel. No, pesem pa zdaj gode, sit sem doktorske prismode. To ima pa po očetu, ki ga že ni več na svetu, bil je pohorski oglar. Brat imel bi svoj denar, to prav nič me ne skrbi, kje se pesmic mož uči. Vsaka gozi po ten sveti, nocni haslu, da boš čilo zdaj zapeti, pesem visoko. Zdaj pa čitaj poslušovci, kakši sem ja vtikši. Imam kak stori z ovci, samo v glavi nič. To je više kot bije. Ne, mati mu je sprlekije. Pojdi, mrka, nikdar si. Zate svinska sokorita. Z gosko se ne boš mastil. Figo boš pri nas dobil. Pa si tak bled in nadal, mar si nora gobe jedal. O denarju z tega štace. Tvoj denar, requestat in pace. Reveže medli. Ja, kaj latinsko govori? Latinsko je pričel Bogorak, nebesa šel. Siromak, kako trpi. Težka sapa ga duši. Huda mrzlica ga stresa. Hvala Boče, ne pesa. Vdova sama pa bo stala. Noč in dan zapim jokala. Bog pomagaj, se mi zdi, da zdaj doktor res nori. Žena v brikosti smrka, reveža pa luna trka. Zdi se mi, da sem se zmotil. Nisem pravega zalotil. Vse zadnje bole res, da ima zlodej kremplje vmes. Srečno pot, začenik gospod. A se nisem izkazala? Res, odlično si igrala. Z Bogom lonec, z Bogom metla. Metla. Stvar se dobro je razpletla. In pozdravljeno blago, pridobljeno res težko. Dobro, sva se izmazala in skopuha naplahtala. Joj, zdaj imel boš novo blago in novo oblačilo. Ti pa lepo novo krilo.
Povsod je pesemista. Vest nikomur več ni čista. Kaj me strele goljufajo? Vsi za norca me imajo. Tega mora biti konec, če ne bo prazen lonec. Denarja nimam, ne blaga, še v čar me goljufa. Je že tu lažniva spaka, ki mi krade kakor sraka, kakor oče sem ubil in dobrote mu delil. Res plačila ni imel, kaj z denarjem bi počel. Pridi bliže ti grdoba, iz oči ti gleda zloba, zvest lužadnik si mi bil, zdaj plačilo boš dobil. Bog daj dobro, gospodar, in pomnoži vaš denar. Le nikar se ne srdite in se name ne jezite, kaj sem skrival, presopiral, celo dolgo pot sem kihal. Včeraj strigal sem poštruna in zagledal sem gorduna, ki je proti meni šel. Mesto moraš, je velel. Nosil biče brez vrvi, bil bi rič je, se mi zdi. Rekel je, da pred sodnika moram, ker je stvar velika. Vi me tožite, gospod? Bogom varuj vas vseh zmot, res ne vem, kaj sem zagrešil. Da bi se le kmalu rešil, rad te dolžnost mi pokazal. Le kako se bom izmazal, njegove ovce sem zaklal, meso mesarju vse prodal. Kakor angel govoriš, črn hudič se meni zdiš. Saj le ti ob svitu lune si pobijal mi koštrune in prodaj mesarju iz pohlepa po denarju. Le počakaj očitat, da zavijemo ti vrat. Jaz, ki sem tako pošten, kot ovčar ni drug noben. Prosim vas, prizanesite in nikar me ne tožite. Sem nedolžen kakor jagnje, ako ne, naj vzame vrag me. Ti si krade mi koštrune, vsak večer ob svitu lune. Zdaj ne bo šlo več tako, ti mi vrni boš blago, ali pa boš plačal novce. Ne, saj ne mislim ovce, se bom reveč kar zdivjal, toliko si jih poklal. Trajalo že mnogo let, prav gotovo že 10. Ne verujte opravljivcem in vsem zlobnim obrekljivcem. Ti si mi krivico storil, zdaj pa bo sodnik govoril. Rad resnico boš priznal, kam blago si moje dal. 8 vatlov si ga skril, ne, koštrune si pobil. Kaj? O blagu govorite? Nekam čudni se mi zdite. Kdo vas ne je razjezil, pa gospodar, jaz nisem kriv. To se bo še izkazalo, ker sodniku ni zašalo. Poravnajva se, gospod, ali naj trpim povsod? Verjemite, nisem kriv, še koštručka nisem ubil. Ti nesramni ovčitat, zanko boš dobil za vrat, tam na trgu boš visel, še gorak nebesa šel. Mnogo sreče vam želim, nič se mislic ne bojim. Lepo idite po sodnika, to blamaža bo velika. Mene to prav nič ne mika, da bi moral pred sodnika. Le kako se bom izmazal, se nedolžnega izkazal. Vse moči bom zdaj napel in še dohtarja najel. Rešil me bo iz zagate, če obljubim mu 3 zlate. Jo volk iz lesa, tresejo se mi bedresa. Le kako ne govorim, da ga zase pridobim.
da me rešite na dlom. Velik me zadev je križ. Hitro reci, kaj želiš? Prosim vas, branite me, plačam vam pošteno vse. Res, da sem samo ovčar, vendar pa imam denar. Sreča se je obrnila in usoda mi je mila. Branil tega bom ovčarja, slišal spet žvenket denarja. Brž mi reci, kdo te toži? Ne bi rad bil v tvoji koži. Pa toži me moj gospodar, ki pošten sem ovčar, ko štrune, ovce in jagnjeta pasal sem vsa ta leta. To je moj piskač predan, da mu govor ni bil dan, ker besed mu Bog dal ni, on s piščaljo govori. Lep je govor on imel, žal ga nisem razumel. Zato leti mi zdaj povej, kar pričel si malo prej. Prej me je gospod ožil, da sem ovce mu pobil. Dragi doktor, res priznam, da premočno roko imam. Če ta pes kaj močno zgrabi, ovca dihati pozabi. To se večkrat je zgodilo za prodajo in kosilo. Ko je gospodar prišel, sem takole mu velel. Joj, mene, ovce so zbolele, gliste, garje so imele. In zato sem jih zaklal, tam za mejo pokopal. In tako sem se izvijal, pridno ovce sem pobijal. Pa kaj bi z mesom sam počel, ko mesar ga rad je vzel? Gospodar presneta zgada, ki rad ga imam ko vraga. Me na naglem je obiskal, ravno sem po štruna klal. To je pa nerodna reč, ki mi nič preveč ni všeč. Ker sem škripcih preveliki, vas poplačal bom zlatniki. Zdaj že boljše kaže stvar. Tu pomaga tvoj denar. Zdaj posluh. Zapriče ljusti in nikar ne migaj z usti. Bodi tiho, kot je ta, ki govoriti sploh ne zna. Stori vse, kar bom velel, da te vislic bom otel. Prav bo, če tako ravnaš, kakor da me ne poznaš. Pa gospod, pa saj to ne gre. Molči, jezik zazovi. Saj berem ti v očeh, da ne bo tvoj prvi greh. Glej, da miren boš ostal, ko suknar te bo psoval. Če sodnik te vpraša kaj, ti kot ovca meketaj. Prav na vse, kar ti reče, ti odgovarjaj z be. Kakor dela tvoja čreda. To bo res ne veš, kaj zgleda. Koj se bo sodnik jezil in nad tabo bo zavpil. Kaj počenjaš, ti grdova, je neumnost ali zloba? Ti mirno ga poglej, be, mu spet povej. Ti, sodniku, z be boš dvoril, jaz pa za te bom govoril. Revežu se menda zdi, da s koštrunom govori. Ti pa spet oglasi se, prav korajžno, be. Govoriti ne bom znal, vsakomor bom meketal, vam, sodniku, gospodarju. Ali si kaj pri denarju? Pa saj sem rekel, da mesar je za meso dajal denar. Le bodite brez skrbi, plačal bom zlatnike 3. Dobro. Zdaj pa le pojdita, da ob uri prihitita. Zdaj se nič več ne poznava. Pazi, da se ne izdava. Plačal mi bo ta ovčar.
zopet čutil bom denar. O, gospod, pozdravljeni. Bog naj zdravja vam deli. Hvala lepa. Sedite. Nisem prišel, vidite, po pravkih sem do vas. Prišel sem za kratek čas. Dobar dan, gospod sodnik. Poštenja in resnic glasnik. Zgodila se mi je ta dan krivica, zdaj naj tu izkaže se pravica. Brž pričnimo, brez odloga. Tožitelj tukaj toži koga? Na drugi strani tam sedi, premišljuje tuhta in se mi smeji. Iz čiste vesti in dobrote sem usmilil se sirote. Gleda starca me presune, pa se moje naj koštrune. Res, lepo mi to je vračal, dobro mi je s hudim plačal, ovce moje je poklal in mesarju jih prodal. Da te sram, lopov tat, zanko boš dobil za vrat. Koliko ste mu plačali? Mar gospod sodnik se šali, da bi ta denar dobil, ko sem ga za ston naredil. Delal je za božji lon. Veste, to je on! No, prijatelj, mar zobje vas tako zelo bole, da zakrivate obraz? Da, boli me zadnji čas. Prosim vas, kar nadaljujte. Pa je pravi, čujte, da blago sem temu vragu. Kaj čančate mi o blago? Revežev sem malo blede, da tako se čudno vede. Brez pomisleka čenča. Morda ga pod kapo ima. Vrni mi blago slepar, ali pa mi daj denar. Kakor v sanjah govori. Malo zmešan se mi zdi. Vzel blago je. Ne čančajte in preveč ne klepetajte. Kje so ovce, kje denar? Tam je doktor, tam ovčar. Tu se vsaka šala neha. Človek počil bi od smeha. Fale me oslepari. Za blago me opeharil. Res, na svetu ni več reda. O koštrunih je beseda. Kdor ima blago, naj gleda. O koštrunih je beseda. Koliko jih je zaklal? 8 vatlov. Markva salvo še dolgo sem trtja. Čujmo drugo plat zvona. Zdaj pazimo, kaj bo rekel. Kdo teh dveh se bo opekel? No, kako ti je ime? Be! Tako pa vendar to ne gre. Kar lepo mi odgovori. Ovčar, nikar ne nori. Mož je malce trde glave, ne pozna pravil postave. Ste mi blago pobrali, za denar me pretentali. Zdaj v moji glavi zmeda. O koštrunih je beseda. Vse nevažno zdaj spreglejte, kar je važno, to povejte. 8 vatlov sem mu dal. Ne, koštru ne poklal. In obljubil je slepar, ne, to bil je moj ovčar, da bo dal mi 2 zlatnika. V čredi škoda je velika. Zdaj v blago nič ne ve, za koštrune se mi gre. Ne, ukradel je blago, ovce pekel žr meso. S palico je ovce bil, mislil je, da se bo skril. In potem je vzel blago, da je sam ne vem kako. Pa se je navrnil zdol in potem je šel domov.
To je pa že čista zmeda. O koštrunih je beseda. Zdaj o Blagovi čečate, zdaj o ovcah blebetate. Le kako naj vas razumem? Ta je pa zares neumen. Mislim, da sem prav uganil. Ta bi revčka rad ukanil. Stiska svojega ovčarja, noče dati mu denarja. Doktor, kar molčite, vse preveč mi govorite. Tale moški vame boli ve, ke mene čevelj žuli. Zdaj lahko je tak vesel, ker blago mi je vzel. Kaj vam je vzel? Mislim, da ste razumeli. Ne besede, ste znoreli. Povejte vi se, daj ovčar, kje so ovče? Blago, denar. Be, Ta ovčar je trde glave in ne ve besed postave. Ker se s poslom tem ukvarjam, pa naj ga jaz zdaj zagovarjam. To storite prav lahko. Le plačila tu ne bo. Brez plačila. Nič za to. Zmagala pravica bo. Kaj počenjal si na gori? be, Ne, daj pametno govori. Še ima svoje ovce v mislih. Res ima zelo jih v čislih. Brž povej, kako in kaj? be, Daj, nikar ne meketaj. Dobro delaš, nadaljuj in pošteno se spakuj. Tebi bo v korist. Povej. Ta pri sebi ni prmej, saj je zmešan prav hudo. To je pa zares grdo, da kdo toži blazneža, ki le meketati zna. Ti ovčar neumeni, bolj prebrisanje kot vi. Ta blago je moje sunil, človek bi v obraz mu pljunil. Zdaj se smeje mi seveda. O koštrunih je beseda. V hribe naj grem, a ovce pas. Saj to žali vašo čast, da bi norca tu sodili, dostojanstvo pozabili. Poslušajte me, gospod. Hitro zginite od tod. Meni kar ne nadlegujte, se iz mene ne norčujte. Da bi norcu tu sodili. Mar ga boste oprostili? Recite mu, naj molči. Jezik za zobmi drži. Mož ovčarja je napadel, da mu je blago ukradel. Saj se vam ne bi poznalo, če bi vzel vam celo balo. Kdo je pasel noč in dan in se mučil neprespan? Kdo trpel je ko živina, da zdaj nima več spomina? Kdo se s čredo je ubijal in od lakote se zvijal? Prazna mu bila je skleda. Koštrunih je beseda! Dvorani! Mir dvorani! In če res je to napravil, par koštrunčkov mu zadavil, tu ne bomo mu sodili. Revčku ne vratu zavil. Saj ga že čisto zmedlo in ob pamet ga privedlo. Prosim vas, gospod. Molčite! Le, nikar se ne jezite. Kot na sodišču se pritiče, poslušajmo zdaj še priče. Tukaj zbrani, spoštovani, govorite le, ko ste pozvani. Prosim vas, da rešimo to trenje. Kakšno je o zadevi vaše mnenje? Jaz sem videl tiste ovce, so bile vse lepo fejst košate.
ko pa je dobo tiste novce, niso bile nič več kosmate. Videla sem ga enkrat tam jeseni, ko je ovce in koštrune gnal. Mesar prodal je meso zelo poceni, vem pa ne, kdo jih je klal. Čisto gole je privlekel do mesara, tam pa dobo je kar nekaj denara. Od tam je vedno šel vesel. Pri ovcah si je vedno pel. Mesa dolna sem za mali denar, prodal mi ga je sam mesar. Kak te ne bo bil vesel, če pa je puno denara imel. Seveda je bil vesel, ko pa je toliko ovcam pel. Se rekel, da jih je mesar dal. Rekla, da ne vem, kdo jih je klal. Sodišče je zapisalo izjave, ne bo pa dovolilo te razprave. Tudi jaz bi nekaj rekla. Prav lepo sem se oblekla. Obleko lepo sem izbrala, celo se sebi zdim prav vzala. Videla blaga pa nisem tega, okoli katerega se zdaj tu krega. Upošteva naj sodišča se pravilo. Le o koštrunih se bo govorilo. Ime mi je Klodet. Baje sem dobra za prijet. Pravijo vsi, ki so me prijeli in se ob tem zelo lepo imeli. Če oblika bi bila res prava, ne bi izgledala kot ena krava. Obleče se kot neka nuna in sploh ne omenja nič koštruna. Bom tudi jaz rekla kar po svoje. Mogoče, tako smo včeraj kar v troje. Lepo vas prosim, no gospa, na sodišču smo in ne doma. Moje je ime Venet. Ti, te obleki pa si smešna za umret. Pa kaj se hvališ do tebe po telesu, Boža, pa se te sama kost in koža. Če bili ste 4 ali 3, pa je to že zadeva policije. Videla pa nisem tega blaga, čeprav poznam oba ta vraga, zato zanima me seveda... Le o koštrunih je beseda. Pa kaj, če tam bili smo 3? Sploh pa ne omenjaj policije. Se njih ne briga naše delo. Čeprav hodijo k nam prav veselo. Hvala lepa, sedite. Kako? Ne omenjaj policije, če pa počnejo takšne svinjarije. Namesto da skrbeli bi za druge, zanimajo jih vaše neusluge. Namesto da lovili bi barabe, k vam hodili so na babe. Z besedami ste precevi zašli. Le o koštrunih naj se govori. Gospod sodnik, imenovala krava, mojo je sosedo, njej bi vzeti morali besedo. Pri sebi misli si, da je devica, v resnici prava je pastica. Resnica je doma za temi vrati. Žalitev tukaj nima kaj iskati. Moje je ime Brižit. Ni potrebno njena križ pribiti. Kaj šopiriš se in žališ, tukaj pred ljudmi se hvališ? Ker v obleku si se tole dala, tvoja beseda bi naj več veljala. Nič ne pomaga ti obleka, obleka še ne naredi človeka. Če tvoj telešček bi v njeno skočil, bi vsak od nas od smeha počil. Moje je ime Vanes. Telo pogledat tvoje, res je pravi stres. Ime bi tvoje naj bilo Brižit. Meni izgledaš bolj kot en kip. Ti boš z mene norca pila, tudi pri tebi preveč je kakšna kila. Pred svojim pragom ti pometaj in z jezikom toliko ne opletaj. Če te pogledam takole z boka, zdiš se mi bolj široka kot visoka.
če dobiš še zrave kakšno kilo, se bo tvoje telo le še kotalilo. A kaj ti meni govoriš? Ti že sedaj se kotališ. Ko boš sedla nazaj na tisto klop, bo vse ostane vrglo kar pod strop. Če znevato to ne nehate pri priči, vas od tu odpeljejo biriči. Če pravil ne boste spoštovali, za izrečeno boste se zelo kesali. Nazaj bi nekoliko se vrnila, preden je Pa ta viš, Sedite. iz mene norca brila. Ali kdaj do vašega gostišča zaide tudi kdo iz častnega sodišča? Tudi kak sodnik je kdaj tam skočil in storitev našo si naročil. Le ljudje so tudi sodniki. Samo sodniki so in ne svetniki. Enemu nekoč sem dala kar na kredo. Na tem mestu jemljem vam besedo. Sem jo že srečal, se mi je zdelo, ko govorila je tako veselo. Moral sem ji vzeti besedo, ko omenila je obisk na kredo. Res sem šel kdaj do gostišča, vendar zaščititi je treba čast sodišča. Spregovorile so nam priče, vendar se njih očitno to ne tiče. Preslišal bom, kar izrečeno bilo je slej, upošteval le, kar bilo povedano je prej. Pojdi mirno spet nazaj svojim ovcam v gorski raj. Oproščen si vsake kazni, le otresi se bojazni. Reci, hvala! kaj, kako, kakšna sodba pa je to? Govorila je pravica, izkazala se resnica. Lopova so oprostili, mi samo vratu zavili. Kdo povrni mi bo ovce in blago in zlate novce? E vi ste mi blago ukradli. Ali ste na glavo padli? To je moral biti kdo, ki mi le podoben bo. Ne, bili ste vi. Zdaj dovolj je teh laži. Posteli ste prej noreli in neumne pesmi peli, kradli ste mi. Le pazite in preveč me ne jezite. Rekli, dohtarju ste tak, vam zavili bodo vrat. Prosim, malo potrpite in se name ne jezite. Stopil v hišo bom pogledat in prišel vam bom povedat. Če bolnik še tam leži, vem, da niste kradli vi.
Če pa več bolnika ni, vem, ukradli ste me vi. Mojo hišo, kaj pa še? Saj, moja hiša tukaj je. Nisem dobro li govoril. In ti si dobro storil, da tako si meketal, kakor bi od rojstva znal. Zdaj lahko spet govoriš in meketanje opustiš. Pomagal nam je Bog, ugnali smo ga v kozji rog. Dobro, res prekrasno. Meketal dovolj si glasno. Rad bi videl zdaj denar. Zdaj molči že ovčar. Rad bi že denar imel, da bi po opravkih šel. Ovčar, nikar ne nori, z mano pametno govori. Kaj, me nisi razumel? Rad bi svoj denar imel. Zdaj me ta bo ociganil. Me bo prav grdo obhanil. Plačal bo na moj način, kot da je moj rodni sin. Res ne vem, kaj bi dejal, da je mene pretental. Ta oblečeni koštrun, ta prefinjeni grdun, te potegnil je za nos, dohtar, res ne boš mu kos. Pojdita z mano na kosilo. Tam jedače bo bilo. Moja žena peče gosko. Jedli bomo prav gosposko. Poglej na tega vraga. Še kosilo ne pomaga. V blebetanju in laganju, goljofiji jezikanju, prav nihče mi ni enak. Pa me užene tak bedak. Pravzaprav so bedaka dva, tudi ovčar, ki sploh govoriti ne zna.